Južnokorejski parlament je sprejel zakon o prepovedi prodaje pasjega mesa. Slednje v tej državi sicer velja za tradicionalno jed, ki je priljubljena predvsem v poletnih mesecih. Zakon je podprlo kar 208 poslancev, dva poslanca pa sta se glasovanja vzdržala. Hvaležna sem parlamentu za odločitev, da z navdušenjem pozdravi ukinitev uživanja pasjega mesa. Slednje je pod krinko tradicije zaviralo razvoj dobrega ravnanja živalmi v Južni Koreji. Hvaležna sem vsem, ki so sodelovali pri sprejetju tega posebnega zakona za ukinitev uživanja pasjega mesa. Uživanje pasjega mesa predvsem med mlajšimi prebivalci mest danes velja za tabu, zahteve po prepovedi zakola teh živali pa se že dlje časa stopnjujejo. Dosedanji zakoni za zaščito živali so bili namenjeni preprečevanju krutih zakolov mačk in psov, vendar pa uživanje mesa niso prepovedovali. Podatki aktivistov za zaščito živali kažejo, da so Južnokorejci na leto nekoč zaklali tudi do 1 milijon psov. Današnji dan predstavlja mejnik v zgodovini zaščite živali v Južni Koreji. To je tudi prelomni dan, ki povečuje ozaveščenost in kulturo spoštovanja življenja ter dobrega počutja živali v naši družbi. Zakon, ki ga mora potrditi še predsednik Jun Suk-jol, bo začel veljati po prehodnem obdobju, ki bo trajalo 3 leta. Tistim, ki bodo kljub prepovedi nadaljevali z vzrejo, prodajo in zakolom psov za njihovo meso, pa grozi do 3 leta zaporne kazni oziroma globa v višini do $23,000. Naša prva naloga je, da podpremo zaprtje več kot 2000 pasjih farm in drugih povezanih panog ter pripravimo praktične ukrepe, da bomo lahko poskrbeli za 630 tisoč psov. Moramo stakniti glave. Javnomnenjske raziskave so nedavno pokazale, da se kar 90% Južnokorejcev v prihodnosti ne bi odločilo za nakup pasjega mesa.